Spoštovani ljubitelji in ljubiteljice umetnosti, dobrodošli v naši družbi. Za vas smo v minljivosti časa znova ujeli nekaj drobnih stalnosti. Prisluhnili smo zgodbi o mladem fantu v filmu Tam, kjer sem lahko jaz, pobliže spoznali projekt taktične izmenjave umetnikov in obiskali razstavo otroških likovnih stvaritev Miprija galerija. V kulturno-glasbenem blogu KGB v Mariboru je minuli teden potekala projekcija filma Tam, kjer sem lahko jaz, režiserja Rudija Urana in scenarista Elvisa Selimovića. Zgodba v filmu govori o 20-letniku iz vzhodne Bosne, ki se nahaja na razpotju življenja. Ali naj gradi svoje življenje na temeljih porušenega otroštva, ali naj postavi nove v novem tujem okolju. Film, ki je dolg 30 minut, je nastal v okviru neodvisne produkcije Kramberger in Uran. Otići ćeš odavde, Edine. Mogu ja biti bosanac na svakom čošku planete, takvih je na hiljade. Pa mogu ja Bosnu voliti iz Australije, recimo. Svakako kad u Bosnu dođu Bosanci iz drugih država, izgleda da vole ovu zemlju više od nas koji smo tu. Dakle, ako odem, postaću veći patriota. Ako odem, mogu sanjati o većoj plati bez da se prekoravam nakon toga, jer tamo ta mogućnost postoji. Tam, kjer sem, je pravzaprav logično nadaljevanje prvega filma, ki sem ga posnel leta 2008 v Srebrenici, v kateri govor je o otrocih oziroma o sirotah, ki so preživeli ta genocid. Tu pa gre zdaj za umestitev protagonista v današnji čas, v iskanje boljšega življenja, v iskanju svojega lastnega prostora in samega sebe. Zgodba se začne v Srebrenici, kjer pravzaprav dobi ta vzgib oziroma možnost, da bi lahko šel v Slovenijo študirati in seveda posledično s tem tudi na ta način prišel do, bi rekel, boljšega izhodišča v svojem življenju, do materialnih sredstev, do materialnih dobrin. Seveda pa so se skupaj zaplete, ko zapustite svoj rodni kraj, svoje domače, svojo mater, svojo zemljo in seveda naleti na prvo oviro, ki je, bi rekel, vedno nekako najmočnejša in to je jezik. Ne. Jezik mu postane problem, problem mu postanejo navade, tuji ljudje. In tu se zdaj pač zgodi cela vrsta enih vprašanj, mogoče tudi bolj širše zastavljenih, kaj pomeni biti tujec. Ne? Kje si lahko tujec? Si tujec samo v tujini, si tujec tudi doma in tako naprej. Naš protagonist Eden se nekako v tem novem svetu ne znajde, ne najde te svoje lastne identitete in je seveda ta odločitev, da se vrne nekako kar logična in naprej določena. In tu zdaj se zgodi to, ne, ta začaran krog, ki nekako simbolizira ta trenutek zdaj v Bosni in Hercegovini oziroma ta princip, ki jih vlada tam. Ne. Ljudje so kar ujeti v ta začaran krog. Ne. Na nek način imajo to željo prestopiti, bi rekel, ta okvir tega pomankanja, iti ven delati, a hkrati ta navezava na njihov prostor, na njihov način življenja, na svojo lastno identiteto je tako močna, da jih enostavno jim ne dopušča to, da bi zaživeli drugače. Ne. Govorim pa to o vzhodni Bosni, o ljudeh iz vzhodne Bosne. Živjeti ovdje. Pokušavam izaći iz kruga, naći pravi put i krenuti tih putem. Međutim, taj put je čini se sakriven, barem od mene. Ne vidi se od nepravde i do njega se ne može. Mi smo v srcu Evrope, a opet smo izven Evrope. Jaz sem dokaj zgodaj na srečo ugotovil, da mi dokumentarec kot forma najbolj ustreza. Zakaj?
To je enostavno forma, pri kateri sicer nastaviš neko okvirno zgodbo, ne, ampak to, kar te pa čaka na tej poti, je pa potem neke vrste potovanje. Ne. In to potovanje v spoznavanju ljudi, katere greš snemati, o katerih boš govoril, je hkrati tudi spoznavanje samega sebe. Ne. In tu jaz vidim film kot recimo eno veliko možnost pri spoznavanju samega sebe. Ne. In dokumentarec je, recimo, dopušča to možnost, ne, da se človek enostavno spusti in gre. Ne. Kamer ga prinese, ga prinese. Ne. Ali pa odnese. Ne, res. Ne. Tega ti igrani film ne dopušča. Ne.